lahko pozdravljeni na Šolskem centru za narodno spravo. V veliko čast in zadovoljstvo mi je, da danes gostimo cenjenega kolega dr. Željka Oseta, slovenskega zgodovinarja, nekdanjega direktorja muzeja slovenske osamosvojitve. V bistvu še, če se možno, še preden je sprejel to vlogo, je izšel udbovski učbenik, osnovni tečaj Strogo zaupno. Sicer za predstavitev smo se dogovarjali že tudi v lanskem letu, ampak splet različnih okoliščin. Kakorkoli, zelo sem vesel, da nam bo danes predstavil svoje delo in hkrati mu tudi čestitam za novo zaposlitev v Mednarodni akademiji. Pripričan sem, da bomo danes slišali marsikaj novega v delovanju tajne policije. Kolega Oset, dobro prosim. Spoštovani, najlepša hvala za prijazno predstavitev in tudi vsem vam, da ste se udeležili te predstavitve knjige. Dokumente povezane v en sklop, ki so predstavljeni v knjigi Udbovski učbenik, osnovni tečaj, sem našel pred dobrimi 10 leti, ko sem sistematično pregledoval gradivo povezano s slovensko akademijo znanosti in umetnosti. Ampak nikoli ni bilo časa, da bi te zelo slabo vidljive mikrofilme pregledal in prepisal. Čas za to sem si vzel šele marca 2020, ko so bili arhivi zaprti. Takrat je bil tudi en takšen poseben čas, ko se ni vedelo, kako se bo razvijalo naše življenje, koliko časa bo treba čakati na odprtje arhivov. Jaz pa sem se želel zaposliti z enim takšnim kreativnim delom, zato sem dobrih 9 mesecev prepisoval mikrofilme in potem naslednje leto, junija 2021, sem izdal udbovski učbenik. Gre za gradivo, ki se nahaja v arhivu Republike Slovenije, v fondu AS 1931, je javno dostopno, ker noter ni občutljivih osebnih podatkov. Tudi imen je zelo malo, nastopa je recimo Josip Broz Tito, Stalin in Lenin. Morda ob tem omenim, da je letnica smrti Lenina navedena napačno, kar pomeni, da tist, ki je to zapisoval, morda ni imel najbolj poglobljenega znanja o svetovni zgodovini. Pa tudi nasplošno velja, da ta udbovski učbenik je napisan v enem takšnem jeziku, ki je težko razumljiv današnjemu bralcu. Gre za mešanico ruščine, srbščine in slovenščine. Najverjetneje je ta učbenik nastal po eni strani zaradi želja vodstva UDBE in seveda komunistične partije, da se izboljšajo kompetence slovenskih udbovskih agentov. Po drugi strani pa se pripravi gradivo, ki bo vsem udbovskim agentom razumljivo. Pomemben del udbovskih agentov, tisti, ki so prihajali z Primorske, namreč je zelo slabo znal srbsko in zato so se odločili za ta prevod. Ta učbenik pa je nastal glede na podatke navedene v besedilu, tam v letu 1947, vsekakor pa pred informbirojevsko zaustritvijo spomladi leta 1948. V učbeniku so prikazani torej pristopi in tehnologija UDBE iz tega začetnega obdobja in ko je bila UDBA mišljena kot tista prva linija obrambe
novega režima, ko so torej s pomočjo agenturnih ukrepov spremljali tako imenovane antinarodne elemente in so torej jih spremljali, poskušali diferencirati, torej notranje oslabiti in potem tudi pripraviti osnovo za kazensko ukrepanje s ciljem seveda njihovega onemogočenja. In ta prva dva pristopa sta kombinirana, se uporabljata sočasno, potem, ko je pa režim zaznal, da je bolj trden, pa se povečuje obseg administrativnih in političnih ukrepov, to pa nekako se sklada z notranjo udbovsko oceno tam iz sred 50-ih let, da protirevolucija ni več mogoča. Da torej so torej, tako imenovani notrni sovražnik je tako oslabljen, da ne predstavlja več resne nevarnosti. Na drugi strani pa slovenska emigracija je začela popuščati in tudi zmanjšuje se torej podpora predvsem Združenih držav Amerike. To se sklada s podpisom Blejskega sporazuma, ki ga je podpisala Jugoslavija z Grčijo in Turčijo in torej tudi pomeni, je treba upoštevati to mednarodno okoliščino. Operativni cilj UDBE je torej bil izgradnjo obveščevalne službe, ki bo imela celovit pregled in bo sposobna nadzorovati celotno prebivalstvo. Prvi vrsti, seveda v tej zgodni dobi, je njen cilj nadzor štirih ciljnih skupin, torej podeželja kot celote, inteligence, cerkve in mladih. In zato so želeli tudi promovirati UDBO kot neko resno organizacijo, kot nek in UDBOca kot pravičnega ljudskega borca. In s tem nekako se navezati na ta lik partizana, ki se je gradil med drugo svetovno vojno in takoj po drugi svetovni vojni. In se torej gradi ta arhetip tajnega agenta in se pri tem tudi sklicuje na Sovjetsko zvezo, kako so to speljali v Sovjetski zvezi. Čeprav pozneje ugotavljajo, da so morda v tej začetni fazi preveč sledili sovjetskemu zgledu, da je vendarle kultura v Sovjetski zvezi drugačna in da se je potrebno prilagoditi lokalnim razmer, ampak so vsem za dobro mero zelo radi citira Feliksa Dzeržinskega, ustanovitelja Čeke, iz katere se potem razvije torej prva tajna policija, ki potem danes pač z nekimi metamorfozami še danes v določenem delu obstaja. Torej, od UDBOvca so pričakovali, da bo resen, da bo zagnan, da bo vztrajno gradil agenturo in se vključil v ljudske mase, ampak da bo v teh ljudskih masah vključen zato, da bo lahko obdeloval te ljudi in da bo lahko posredoval podatke naprej, da bo potem lahko v končni fazi komunistična partija odločila, kako nadalje postopati. Torej, cilj tega je spostaviti agenturo, celoten pregled nad domnevnimi nasprotniki režima, torej oblikovati kartoteko, potem zbrati informacije v okviru posameznega procesa, izpeljati zasledovanje, poslužiti se tehnike prestreganja in kopiranja korespondence, tudi samo tehnično izvedbo izpeljati v okviru tako imenovanih operacij in na koncu zasliševanje, torej tisti finalni del. Kot vidite, je večina teh pristopov namenjena zbiranju. Šele na koncu pride ta operativni del, ki pa potem poteka v skladu z drugimi
drugimi organi, predvsem tožilstvom in sodstvom, kjer vsaj v tej začetni fazi udbovski agenti odigrajo izjemno pomembno vlogo. Torej, pišejo obtožnice in potem tudi poskrbijo za pravilno tolmačenje obtožnic na sodišču. In tudi po potrebi se pogovorijo in osebno predstavijo pravne argumente sodniku. Torej, agentura je tista srčika udbovskega pristopa in tukaj v tem učbeniku poudarjajo, da se udbovski pristop bistveno razlikuje od kapitalističnega pristopa, da tukaj udba računa predvsem na poštenost, kremovitost prebivalstva in da torej ne podkupujejo informatorjev, kot dela to zahodna kapitalistična obveščevalna služba. Ampak to je popoln nesmisel, zato ker v nadaljnjih poglavjih pa ravno to piše, da je potrebno, če ne gre drugače, informatorje pridobiti z denarjem in potem od njih zahtevati podpis prejem honorarja in šele na to podpis izjave o sodelovanju. Agentura ima več oblik, najbolj poznan je agent, torej klasičen udbovski agent. Rezident je človek, ki je nekako med agentom in informatorjem, ampak so sčasoma ugotovili, da se tukaj preveč informacij izgubi, torej ker so zapisovali informacije in potem vsakim prenosom se je nekaj izgubilo. Zato so sčasoma to poenostavili in je agent v bistvu imel na, tako po domače rečeno, na špagi v svoji mreži neposredni stik z informatorji. Informatorji so pa osebe, ki jih danes bolj poznamo kot sodelavci. Dejansko so pa to informatorji. Obstaja več vrst agentov, torej agent notrenik, torej agent, ki se je uspel vključiti v notranjo sredino protiljudskih elementov. Potem je ta potovalni agent, ki se praviloma uporablja kot oblika nadzora, torej kot ta druga varnostna mreža. Potem je agent verbovšik, to v začetku je bilo zelo razdaljeno, ampak so v Sloveniji ugotovili, da je bolje, če naloge agenta verbovšika, ki torej izvaja pridobivanje sodelavcev, zupaj neposredno agentu. In potem še pa agent veznik, ki povezuje pa različne operacije, torej usklajuje razmere na terenu. Je pa ob tem treba povedati, da je ta učbenik nastal torej za sovjetske razmere, predvsem za veliko mesto, kot je Moskva, Sankt Peterburg, takrat Leningrad. In se potem to prenese v jugoslovanske razmere, kjer je spet to zamišljeno za Beograd ali pa za Zagreb, torej za večje urbane sedrine. V Sloveniji pa pač Ljubljana po drugi svetovni vojni je imela 85 tisoč prebivalcev, je torej majhna sredina. Izven Ljubljane je še Maribor, Celje, ampak to so tako majhne urbane sredine, da je težko bilo vse te napotke v udbovskem učbeniku prenesti v realnost. Tako da se je sčasoma v sami praksi to malo spremenilo. In tudi, če gledamo te udbovske dokumente, je dve tretjini aktivnosti v Ljubljani. Izven Ljubljane je ta obmejni pas in cerkev. In v času tako imenovanih band še tista območja, ampak spet obmej, v času izvedbe zemljiške reforme pa še pač na prizadetih območjih. Sicer pa pač bolj ali manj se ta agenturna mreža vzpostavlja v Ljubljani. Tukaj so navedene naloge agenta, torej prvotno
prvotna naloga je bila spoznati, popisati udeležence, spoznati notranjo dinamiko, programe, cilje, spoznati tehnike potalnega delovanja, uporabo tehničnih sredstev, odkrivanje zvez in torej tudi primeru, da pa so želeli pospešiti tempo, pa je agent dobil nalogo, da v bistvu kompromitira enega sodelavca ali pač torej pospešiti tehniko, notranjo dinamiko do te mere, da ima UDBA ali policija uradni razlog za posredovanje v takšni sredini. In potem v primeru izrednih razmer, predvsem ko je prišlo do upada na jugoslovansko zemlje, takrat so pa pač tudi je bila naloga agenta, da prepreči takšne upade in takoj alarmira nadrejene, da se speljejo ustrezni postopki. Tukaj je ta mestna stopnja, kot sem prej povedal, to so tako imenovani rezidenti. Aktualni so predvsem takoj neposredno po drugi svetovni vojni, ko UDBA še ni imela dovolj svojih agentov in so imenovali tako imenovane patriotične ljudi, torej ljudi, ki so podpirali torej narodnoosvobodilni boj, ki so se takoj po vojni vključili v OF. Nekateri tudi so z vidika partije bili njihovi nasprotniki in zato so za njih, od njih zahtevali različne informacije. In ti, kot so recimo učitelji, odborniki, finančni uradniki, predvsem javni uslužbenci, tisti, ki so bili torej odvisni od dobre volje oblasti ali pa so odigrali zelo pomembno vlogo v procesih, recimo kolektivizacije. Takrat so torej ti posredovali podatke naprej. Seveda, ti agenti so torej povezani v mreže in tukaj so ti štiri ključni objekti, ki sem jih že prej navedel. Najbolj nevarni z vidika UDBE so bili inteligenti, zato ker imajo to prednost, da se lahko hitro premislijo, ne? In se skrijo, medtem kot duhovniki se ne morejo, ne? In so tam postavljeni. Medtem ko pa inteligenti lahko tudi s premetenim govorom se hitro vključijo v novo organizacijo in tudi z vidika UDBE predstavljajo možnost tako imenovanega vdora, torej tako imenovane provale v samo organizacijo in potem izdaje notranjih informacij, predvsem pa tehnike naprej. Največji strah je bil, da bodo to posredovali tujim obveščevalnim službam. Poseben problem predstavlja vas, kjer so ocenjevali, da gre za zelo močnega, povezanega nasprotnika, ki v bistvu ne bo sprejel politik nove oblasti in da bo in da tudi diferenciacija ne bo dosegla svojih, ne bo dosegla pričakovanega učinka, kot recimo v primeru katoliške cerkve. Posebno pozornost pa so tudi posvečali mladini, ker so se bali, da bo v bistvu mladina v rokah tako manjih protiljudskih elementov in da dokler bodo imeli vpliv na mladino, bodo lahko uspešno delovali. In zato so se pač so mladini posvečali izjemno pozornost, ne samo UDBA, ali pa rečemo UDBA še v najmanjšem delu, bolj samo oblast v okviru tako imenovanih teh počitniških fizkulturnih aktivnosti, tudi samih delovnih akcij, kolonij, tako da se spostavi ta proces vzgoje novega tipa mladinca, ki gradi socializem in je pravi patriot.
Torej na vasi, kot sem že rekel, se ta proces začne malo počasneje kot v mestu. Predvsem je to povezano tam z letom 46-47, ko se začne priprave na zemljiško reformo, ko ima torej še cerkev tudi pomemben vpliv na lokalno prebivalstvo. In so zaznali po njihovem primere antinarodnega delovanja, torej slab uspeh volitev, torej niso dobili 100% ali pa 105%, če se malo pošalim. In se tudi pojavljajo primeri band, torej vdorov, predvsem to velja za Slovenske Gorice, tam je ta problem posebej aktualen. Na drugih območjih pa je v bistvu to bolj odziv oblika nasprotovanja zemljiški reformi. Kot je, prej sem že omenil, pri inteligenci so zamerili, da je kolebljiva, neodločena, ampak so se po drugi strani zavedali, da je pa nujno potrebna za izvedbo socialistične izgradnje, da torej brez tehnične inteligence ne bo šlo. In se tudi pri inteligenci ta proces vzpostavljanja mreže začne sorazmerno počasi. In so torej drugi ukrepi preizvedeni, kot je recimo kadrovanje, še na to v drugem in tretjem koraku pa se začne vzpostavljati. Torej mreža recimo na Slovenski akademiji znanosti in umetnosti, ta mreža vzpostavljena na konc leta 51-52, na univerzi bila seveda že prej 45-46, ampak to se tesno prekriva recimo na univerzi za samo organizacijo OF in tako imenovanim patriotičnim posredovanjem informacij naprej. Pri inteligenci so se tudi bali, da bo organizirala odpor proti novi oblasti, predvsem odvetniki. Torej so odvetnike zelo visoko cenili, tu se tudi pokaže ta predstava, da so odvetniki ključni nosilci te slovenske narodne državotvorne ideje že iz 19. stoletja, da so vsi politik bolj manj šli iz teh odvetniških krogov, kar ni čisto res, so imeli pa odvetniki vsekakor izjemen vpliv tudi na podeželju. Posebno so verske skupnosti, tukaj je narejeno za celotno Jugoslavijo, pravoslavna veroizpoved, katoliška cerkev in seveda cehte. Če bi tako rangiral, so najbolj brutalno obračunali s sektami, predvsem zato, ker so se bali, da so to ljudje, ki niso konformistično ravnani, in so sposobni živeti izven sistema in kot takšni predstavljajo največjo težavo. Znotraj katoliške cerkve so se pa najbolj bali samostanskih redov in tudi tam je opazno posebej takšno ostro nastopanje. To še posebej velja proti jezuitom. Kakšen drug red je bil manj na udaru, kot so recimo frančiškani. In znotraj cerkve so želeli izvesti tako imenovano diferenciacijo, torej vnesti notranji razdor med tistimi duhovniki, ki so recimo vsaj načelno podpirali boj proti okupatorju, so tudi nekateri simpatizirali z OEF in so pač želeli izpeljati to revolucijo od spodaj in od zgor. In torej vnašati nemir. Ob tem pa so seveda izvajali še druge aktivnosti, kot je recimo masovno zapiranje, pač onemogočanje, vračanje duhovnikov na svoja mesta, davčna politika, zemljiška reforma in tako dalje. Znotraj mladine pa bi morda še spostavil to, da so citirali Trockega, ki je menil, da je
Mladina, barometer, partija. Torej, kar se dogaja znotraj mladine, to bo pač jutrišnja realnost, zato je treba z mladino zelo resno delati in tudi preprečevati njihovo povezovanje izven teh organiziranih masovnih organizacij, torej preprečiti vpliv cerkve, tudi profesorjev in posledično se je zelo zmanjšal ugled profesorjev. In torej profesori morajo nekako tekmovati s temi novimi organizacijami, kot so pionirska, mladinska organizacija in posledično, vsaj tako bi lahko rekel za Mariborsko klasično gimnazijo, se izjemno poslabša sama disciplina na šoli. Tukaj pod zanimivost bi še tudi izpostavil, da so govorili o tako imenovanem nacionalnem šovinizmu, potem so mislili na slovensko narodno idejo in jih je zgrozilo v pogledu, kakšen ugled uživa ideja o avtonomni Sloveniji znotraj mladine, torej predvsem znotraj stražarjev, torej Lamberta Erlicha, ki je razvijal to idejo o samostojni Sloveniji. Potem bi predstavil še to vzpostavljanje agenturno-operativne mreže med mladino, torej po tem principu, kje so aktivni, šola, univerza, študentski domovi, torej organizirane aktivnosti za mladino, torej po kartoteki antinarodnih elementov, torej koliko so mladi, pač glede na njihovo tako imenovano sociologijo, odkot so izvirali, tu je poseben seznam in potem tudi glede na pojav letakov, sovražnih napisov, torej tam, kjer se pač pojavi potreba po posredovanju. Operativno pomoč pri postavljanju mreže, kot sem že prej povedal, predstavljajo v tej povojni, neposredno povojni dobi učitelji, odborniki, torej nosilci nekih javnih pooblastil pred drugo svetovno vojno, ki si želijo mirnega nadaljevanja življenja. So pa ob tem seveda še zelo pomembne naslednje organizacije, kot so partija, OF, sindikati in tudi patrioti, torej tisti, ki pristajajo na dve bistvene lastnosti, to je nedeljivost in povezanost Jugoslavije in na drugo stran, in kot drug element pristajajo na vodilno vlogo komunistične partije. Torej, če so pristali na oba elementa, so veljali za patriote, sicer pa so veljali za protiljudske elemente. Najbolj ljudje pri UDBI govorijo o vrbovanju ljudi, torej pridobivanju sodelavcev, informatorjev UDBE in obstajata dve tehniki. Ena je vrbovka z metodo preprečevanja, pomembna tudi patriotična vrbovka, druga oblika pa je na podlagi obremenilnega materiala. Ta prva je predvsem za to zgodnjo dobo, druga se pa pozneje predvsej razširi in nekako povsem prevlada v poznejšem obdobju. Metoda preprečevanja to pomeni, da so informatorji sprejeli nov režim in so želeli, da bi se čim prej začela ta obnova, da bi se obnovilo tudi njihovo življenje. So pa imeli velikokrat težave, te moralne težave in niso želeli podpisati izjav o sodelovanju. Zdaj se jim amoralno sporočati vesti o njihovih sorodnikih, prijateljih, partnerjih, ljubimcih. Torej, ker vedno je informator nekdo, ki ima dostop do informacij. To pa je oseba, ki je zelo blizu, ki je tesno, praviloma tudi intimno
povezana s predmetom obdelave, torej z osebo, ki posebej zanima udbe. Zato so s to metodo preprečevanja želeli torej pridobiti tiste, ki niso imeli kakšnih teh moralnih zadržkov, ki so videli samo pozitivno in so uspeli to predvojno meščansko moralo potisniti na rob. Na drugi strani je pa vrbovka na osnovi obremnilnega materiala, tukaj je pa široka paleta, ne? In od od različnih protioblastnih letakov, napisov, do čist osebnih zadev, kot je recimo istospolna usmerjenost, kakšna tatvina, zaporniški status. In pri tem so uporabili tako imenovano tehniko davljanja, torej postopnega pridobivanja, in se je lahko to začelo po prejšnjem pristopu, torej kot ta patriotska vrbovka, in ker pač kandidat ni želel pristati na sodelovanje, se je pa potem dodal različne elemente, ga torej prisilil v to, da bo redno dostavljal informacije, kar se da natančne informacije o svojem krogu. Znotraj pač seveda teh, predvsem po drugem pristopu, je ogromno informatorjev, ki niso bili resnicoljubni, ki so se torej pasivno upirali s posedovanjem netočnih podatkov. So pa seveda tudi določeni informatorji, ki so svoje delo opravili izjemno profesionalno, korektno, in tudi niso imeli nobene zadrege sprejeti denar, kakšno karierno napredovanje. Če morda navedem en primer, en kandidat, doktorski kandidat na Slovenski akademiji znanosti in umetnosti je zahteval stanovanje, dejansko stanovansko pravico, in zagotovilo, da bo uspešno zagovarjal doktorsko disertacijo. In so mu povedali, da pri stanovanju še lahko pomagajo, pri zagovoru pa ne, ker nimajo tako dobro izgrajene mreže na akademiji, da bi lahko prepričali korifeje ala Milan Vidmar, tudi Josip Vidmar, da pač lahko brez znanja pridobi to doktorsko čast. Je pozneje doktoriral. Naprej. Ne gre naprej. Zdaj pa gre. Večina sodelavcev je podpisala izjavo o sodelovanju, ne pa vsi. Tako da objavljeni so bili tudi, je bil tudi seznam sodelavcev, tako da jaz pač tisto, kar sem videl, mene predvsem zanimajo pač znanstveniki, in tam je kar nekaj teh izjav. So pa ti elementi, torej predvsem povdarek, da informator prostovoljno sprejema predlog za sodelovanje, da se bo boril proti antinarodnim elementom, ker je tudi sam zainteresiran v borbi z reakcijo. Pozneje je ta formulacija drugačna in je pač bolj v tem pozitivnem duhu, ne, kako prispeva informator k izgradnji socializma, kako v bistvu je postal pomemben gradnik socializma. Zaveza močečnosti in obljuba o discipliniranosti, in da bo vzdrževal redne stike z operativcem. Vsak sodelavec je dobil psevdonim. Tukaj so na začetku dali predvsem takšne bolj enostavne psevdonime, zato ker prvi informatorji so bili recimo vozniki, čistilke, torej osebe, ki so imele dostop in jih
agenti in jih objekti niso prepoznali kot nevarne osebe, kot tiste, ki bodo posredovali podatke naprej. UDBA je izdelala splošne nasvete svojim agentom in so jih posebej opozarjali, da morajo biti profesionalni, da se morajo zelo dobro pripraviti na vrbovanje in na vsak sestanek z informatorjem, da morajo biti mirni, da morajo biti torej disciplinirani, torej zgled profesionalca in pokazati avtoriteto naproti informatorjem in na ta način spostaviti na nek način prijateljski odnos. Torej gre za ta znani štokholmski sindrom, ko v bistvu ena oseba uspe drugo prepričati, da je to, da je v njegovem ujetništvu na vednicah povsem normalno stanje in da ni potrebno spreminjati. In zato v bistvu še lahko danes vidimo, da se agent in informator desetletje nazaj še danes družijo in ohranjajo stike. Torej, pri tem pridobivanju informacij so tudi bila zelo natančna navodila glede zasledovanja. Meni se zdi posebej zanimivo, kako so agente učili, kako naj zasleduje na ljubljanskem tramvaju, da je pač tramvajček majhni in da morajo, kje morajo izstopiti, kako se postaviti, kako morajo zasledovati v parih in kako v bistvu morajo poiskati tudi agentke, ne samo agentov, da se pač pretvarjajo, da so pari, da tudi po potrebi poljubijo agentko, ampak da je to vse v dobro službe s ciljem realizacije zastavljene naloge. Poseben sklop predstavljajo nasveti za pridobivanje duhovnikov. Tukaj je poseben poudarek tudi v tem, da agent ne sme zasmehovati vere, da ne sme spraševati duhovnika po spovedi, torej da v njemu na začetku ne sme sprožiti hude moralne stiske. Čeprav je bil cilj pri pridobivanju informatorjev ravno ta, torej psihološki zlom informatorja, da bo posredoval vse podatke naprej brez zadržkov. In so se tudi zavedali, da to vrstno pridobivanje sodelavcev lahko vodi v samomore, lahko tudi vodi v izdajo podatkov naprej. Zato so priporočali postopensko dodeljevanje nalog. Najprej manj zahtevne, posem minorne naloge, s časoma se pa pač povečuje obseg in zahtevnost nalog dodeljenih informatorjem. Seveda, razen primerov, ko je šlo za izredne razmere in je bilo potrebno zelo hitro ukrepanje. To je v primeru tako manjih padov band ali pa izrazito povečane sovražnosti na omejenem lokalnem okolju. Torej, ta psihološki zlom je torej cilj, in sporedno s tem poteka pa tudi ta vzgojni proces informatorja, da v bistvu začne spoznavati prednosti novega režima, da torej postane zvest gradnik socializma, da se odpove prejšnjim prepričanjem, ne pa tudi znancem. Ker to je ravno njegova naloga, da torej pridobiva znanci in da se zna tudi pretvarjati pred znanci. In tukaj so pa seveda še tudi določene omejitve pri pridobivanju
informatorjev, teh tudi testnih stikov med agenti in informatorji, ker v nekaterih primerih so bili agenti in informatorji sorodstveno povezani. In je torej, Slovenija je toliko majhna, da se določene mreže se prekrivajo. Na sveti so bili v učbeniku, kako preprečiti moralno stisko, ampak zgolj v delu, ki bi lahko privedel do izdaje, do tako imenovane provale, da bo torej informator izdal svoj nov status bližnjim in so zato pač priporočali v tej fazi, začetni fazi, tudi en takšen prijateljski stik, prijateljsko nagovarjanje in izgradnjo na zaupanju slonečega odnosa. Za samo vzgojo informatorja, vidite, tu je bil pač, je bilo veliko nastopov, veliko priporočil. To vključuje tudi materialno pomoč, predvsem pa pomoč v izrednih razmerah, kot so izredni družinski dogodki, smrt, bolezen, tudi pomoč, pridobitev zdravil in takšnih stvari. Torej, da se agent prikaže kot dobrotljiv, ampak avtoritativen človek, torej predstavnik režima, ki bo poskrbel za informatorja, če bo seveda leta opravil svoje del naloge. Tudi povdarek je na tem, da agent mora biti resen, a ne leden, ne nervozen, dolgočasen, ne pokazati znake utrujenosti ali privatnih težkoč, materialnih ali družinskih. Nedopustno je, da operativec sprejema bilo kakšne usluge ali darove od agenta. Torej, agent je lahko priskrbel kakšno uslugo, informator pa ni smel, ker so se bali, da bo na ta način prišlo do korupcije, da bodo agenti začeli, da bodo izgubili to svojo prvotno nalogo udarne pesti oblasti, da se bodo pomehkužili in da bodo potem šli v to s ciljem šantaža, torej podkupnine, da bodo potem prilagajali tudi svoje aktivnosti. To je iz leta 1947 in za poznejše obdobje lahko vemo, da se niso posebno dosledno tega držali. Je pa res, da tudi poznejše navodila so veliko bolj razdrobljena in ne obstaja takšen učbenik, saj ne javno dostopen. Tukaj sem še pripravil skupine nasprotnikov na vasi. Imate torej te antinarodne elemente, ki so bili aktivni v politiki, v družbenem življenju, torej ti, ki so spadali v tako imenovani meščanski razred. Potem imate predstavnike cerkvenih organizacij, tako imenovani nacionalisti in avtonomisti, torej tukaj je bistveno razlikovanje. Sodelavci okupatorja ponastavljeno, represirane družine, torej tiste družine, ki so bile žrtve nasilja med vojno in še bolj po vojni, skupina pojmenovana belogardisti, domobranci, ustaši in tako naprej, in lica, ki so propadla pod agrarno reformo, torej številčno najobsežnejša skupina prebivalstva, ki je bila prizadeta zaradi agrarne reforme in je torej zaradi nacionalizacije izgubila del svojega premoženja, ali pa tudi vse. Ta sklepni del v učbeniku predstavlja aretacija in hišna preiskava, in so pač bi mu posebej izpostavil morda sklop B, torej tako imenovana profilaktika, torej v primeru, da je bilo potrebno preventivno
omejiti dejavnost posamezne skupine in na ta način razbiti dejavnost posamezne skupine. Prva in tretja pa pač sta standardni del aretacij. Tukaj so še navedena navodila, kaj je posebno potrebno preiskati pri preiskavah, orožje, knjige, tistem času še zelo popularne notose in beležke, tudi različne tajne dokumente, vse dokumente, ki so skriti v recimo bunkerjih ali v sefih, ki so bili takrat še sorazmerno redki, tuja valuta, ker to nekako nakazuje na povezave s tujino in ta devize so takrat neposredno po vojni razumljene kot neka oblika povezave s tujini, kar je nezaželjeno, razen če ne poteka preko uradnih kanalov. In seveda tudi pisalni stroj, tiskarske barve, vse legitimacije, potne liste in tako dalje. Ta zadnji sklepni del, procesiranje protiljudskih elementov, kjer ima UDBA zelo pomembno vlogo, pa bi morda posebej izpostavil ta videz zakonitosti. Da torej vse, kar UDBA počne in potem sprocesira, dava na daljni postopek v tožilstvu in na sodišče, daje videz zakonitosti. Da torej je v skladu z zakonodajo in da je vse tako, kot piše v zakonih, da pač torej nič ni bilo pridobljeno nezakonito. Je pa v tem treba povedati, da je po drugi svetovni vojni pa že med njo prišlo do tega preobrata. Če je pred vojno veljala domneva nedolžnosti, po vojni velja domneva krivde in je torej posameznik dejansko mora dokazati, da ni kriv. Saj za to obdobje neposredno po drugi svetovni vojni. Znotraj te preiskave so še drugi elementi, kot je recimo pridobivanje strokovnih mnenj, ekspertiz in tukaj pa v bistvu tudi ima UDBA vedno možnost, da pridobljeno ekspertizo najprej pregleda in če podpre njihove argumente je dopustna, v nasprotnem primeru se pa pač naroči nova ekspertiza, ki podpre v obtožnem predlogu navedene obtožbe. Tukaj še za konec lastnosti preiskovalca. UDBA je splošno ugotavljala takoj po drugi svetovni vojni, da večino kadra je slabo izobraženega, zato bi bilo potrebno veliko delati na tem področju, predvsem zaradi tega, ker so bili objekti proučevanja zelo dobro izobraženi in so lahko skrili svoje tako imenovano protiljudsko, protinarodno ravnanje z uporabo tujk, z uporabo metafor in tako dalje. In preiskovalec tudi mora torej biti dober zasliševalec, poznati zakonodajo, torej spostaviti avtoriteto proti zaslišancu, mora se spoznati na strokovne zadeve ali pa si pridobiti strokovna mnenja, kot posameznik pa mora biti tudi vzdržljiv, potrpežljiv, ne grob, ker so se zavedali, da tudi pri zaslišanju je ključen psihološki zlom, da torej posameznik izgubi upanje na osvoboditev in da v bistvu se vda v svojo usodo. Namen predstavitve knjige je ponovadi ta, da se pove nekaj, ker potem sicer ljudje ne berejo knjig. Tako da v knjigi je še ogromno tega, je tudi zelo kompleksno napisan, nekatera področja se prekrivajo,
so v, v koliziji, se v bistvu torej tudi so v nasprotju, kar samo dokazuje, da je bilo to, da je bil ta učbenik avtorsko delo večjih agentov, ki so bili na usposabljanju v Moskvi, potem med vojno in po vojni pa so te, to svoje znanje obogatili s prakso. Tako, hvala za pozornost. Kakšno vprašanje? Ja, v imenu študijskega centra se dr. Željko Vseto iskreno zahvaljujem za zares zanimiv in poglobljen prikaz delovanja UDBE. Zdaj pa vabljeni mogoče še k kakšnemu komentarju, vprašanju, kar izvolite.